nič ni. Gle, poznate se, ja, reč dol z ceste. Jutro. Oh. Jutro, ljubiča. Dedi je prišel se hiti na vso noč. Ja, ja. Dedi je prišel, ja. Hitu na vso noč, veš, ja. Hvala, veš, kako smo to zmešani. Ja, eto, dost narazen. Hodat, treba hodat. Ja, ja, se stavljamo.